Juretu v zadnjem času tek predstavlja športno aktivnost številka ena. Ker želim nekako se spraviti v približno formo, da bom lahko konec septembra odtekel klasični maraton, ker letos bom 42 let star in bi rad 42 km odtekel. Jure kljub dolgoletni smučarski karieri še vedno obožuje smučanje, ki pa mu letošnja zima ni bila naklonjena. Zima je bila pa zelo kilava, kar se tiče zimskih razmer. Na srečo sem smučal v tujini. Pravi pa, da lepe marčevske dni poskuša svojo družino največkrat preživeti aktivno na svežem zraku. Kakšno krajšo planinsko turo in tako na Gorenjskem. In sin je nad košarko navdušen, tako da iščeva tudi ta zunanja igrišča košarkarska mom. Pa se, glede na hitri življenjski stil, s katerim se spopadamo, tudi koširjevi lahko povsem izognejo nezdravi prehrani? Ja, mislim, načeloma sem mnenja, da kar zdravo jemo. Ja. Nismo pa nekaj zdaj v ekstremi, v kakršenkoli pogledu, tako da se tudi kdaj absolutno pregrešimo, ali s sladkarijami, ali s kakšno junk varianto, pice in podobne stvari. Otroci itak težko obežijo temu. Velik pobudnik za zdravo življenje pri hiši pa je zagotovo tudi Alenka, ki se ji, kot pravi Jure, skupaj s starejšo hčerko velikokrat tudi pridružita pri njeni vadbi.